Tudi na 38. km je bil rezultat še za po 2:10, spomnim, kaj je Borut rekel, da je še zmeraj rezultat za po 2:10. Jaz sem si mislil, meni zdaj zanima samo olimpijska norma, da grem po 2:14. In... No, ko sem pa na 10. km videl rezultat 29 minut 17 sekund in sem na hitro zračunal, če tudi spustim vsak kilometer na 3 minute, lahko grem državni rekord. Roman, živjo, dobrodošel v podcastu, sem zelo vesel, da si moj gost. Živjo. Živjo, Marko, zdravo. Kje sem te zdaj v teh dneh ulovil, z dopusta si že ali šele greš? Ja, glih dober, smo prišli z dopusta, tako da zdaj so energije, baterije napolnjene, tako da bova lahko speljala zadevo. Nisi čisto po naključju gost ravno ta teden, namreč olimpijske igre so se začele, atletski program na olimpijskih igrah bo štartal ta petek, tako da perfektno se tole poklopilo, najni poslušalci in gledalci bodo lahko tisto, kar bodo zdaj gledali aktualno, primerjali s tistim, kar si ti doživel na preteklih olimpijadah, ampak začetek, standardno vprašanje. Vem, da nisi v polnem treningu, ampak vseeno, si danes že tekel? Ja, že danes sva imela z Robijem Kogovškom, slepi tekač, trening v, na atletskem stadionu v Kranju, v bistvu najprej ogrevanje, potem pa fitness. Bravo, dvojni trening. Se pravi, ti moraš vendarle tudi teči, ker si spremljevalec slepega tekača ali več njih. Koliko pa sam pravzaprav še treniraš v teh časih, poleg tega, kar moraš narediti zaradi svojih varovancov? Naredim nekaj treningov. Kakšen teden malo več, ne vem, zdaj na morju sem vsak dan, glih vsak dan nisem tekel, no, sem pa šel po 10 km, kar me je potem najboljši v vodo skočiti zatem. Tako da, ja, doma pa tudi naredim ob koncih tednih kakšen malo daljši tek, tam do 20 km, mogoče 25, kaj daljšega že ne. Kakšen iztek, to je pa to. Pa še kar delam zraven, prej kot zraven Sandija, zdaj pa večinoma z Robijem. Tako da, vendarle si v stekom stiku na polno, že vidim, da bo tole zelo, zelo zanimiv pogovor. Če dovoliš, Roman, spoštovani in spoštovane, z mano je danes pa živa legenda Roman Kejžar. Verjamem, da ga ni med nami, med vami, med nami, ki ga ne pozna, vseeno par besed o njem, o najboljšem slovenskem maratoncu vseh časov, kot se ga rado naziva. Roman je bil kar 20 leti sinonim za slovenski maraton, v tem času pa je kar 3-krat nastopil na olimpijskih igrah in 5-krat na svetovnih prvenstvih. Pobral je državni naslov v maratonu še v Rajnki Jugoslaviji, v Sloveniji pa je v 20 letih nanizal 30 državnih naslovov. Odtekel je več kot 60 maratonov, pribeležil 14 zmag in 25-krat tekel pod 2:20. Že 21 let drži državna rekorda tako po maratonu kot maratonu, ki doslej še nista bila resno ogrožena. Še pri 48-ih je maraton odtekel krepko po 2:30, pri 55-ih pa si je zadal, da bo naskakoval svetovni rekord v tej starostni kategoriji, pa se žal takrat projekt ni izpeljal, tudi v tem bo danes pregorila. Med drugim pa je Roman priznan atletski trener, ki je kar nekaj varovancov pripravil tudi za največje tekmovanje olimpijske igre. Sedaj je zaposlen na paraolimpijskem komiteju, kjer skrbi za razvoj atletskih disciplin in treninge svojih varovancov. Njegov tekač Sandi Novak, slepi maratonec, je nastopil na paraolimpijskih igrah v Riju, sedaj pa Roman trenira perspektivnega Robija Kogovška. Roman je poznavalec slovenske in svetovne tekaške scene in je tudi njen redni komentator. Roman, ne bi še kaj dodal? Kar kot cenim igrajo po koncu, so tako res povedal, tako da, hvala. Z veseljem, Roman, sej... Izvoli. Bova še skozi pogovor, še mrske je povedala. Tako.
Tole sem skrajšal, kar sem lahko. Dejansko si imel zelo bogato kariero, še jo imaš. No, o tem, kar sem že omenjal, bova povedala o vsaki točki nekaj več. Teme so zanimive, tudi provokativne. Začetek pa boš spremljal letošnje olimpijske igre, atletski program se začenja, na vse zadnje v kratkem. Ja, absolutno. Komaj čakam, da se začne kraljica športov, atletika in potem seveda na koncu tudi moški maraton, zadnji dan v nedeljo. Kljub temu, da bo ponoč, ne bo noben problem ostati in spremljati. Poleg tehničnih in sprinterskih disciplin imamo Slovenci dve ženski železi v ognju, tekačici na dolge proge, Marušo Mišmaš na steeplechase-u in kar pa presenetljivo Klaro Luka na 5000. Kakšne so tvoje predikcije, mogoče za ti dve disciplini? Ja, Maruša Mišmaš kotira kar visoko. Zdaj jaz točno vem, jaz se je nekaj poškodovala, tako da točnih informacij nimam. Tukaj, kot rečeno, no, je bila kar visoko kotirala in tudi na največjih mitingih letos bila kar dobro plasirana. Klara Lukan je pa itak diamant slovenske atletike. Letos si zaslužila res ta olimpijski nastop. Že pri teh letih vrhunske rezultate letos bo tekla 5000 metrov, tako da Klara je zagotovo en največjih talentov, kar jih je Slovenija v srednjih in dolgih progah imela. Ne. Jaz upam, da bo ustrajala, da se bo razvijala naprej in sigurno lahko čez nekaj let postane ena najboljših evropskih maratonk, če bo seveda. Jaz upam, da bo šla kasneje tudi v maraton, kajti kolikor jo spremljam, njene predispozicije in glava, vse te stvari je dobesedno rojena maratonka. Bravo. In s tem tudi jaz mi že pred leti napisal, da je ona ena tistih, ki bo Heleni Javornik, vemo, da je bila najboljša od 3000 metrov do maratona, ona je pa zdaj v teh letih že pokazala, da vse te rekorde Helene Javornik lahko zruši. Bravo. Točno to, ja. 5000, mislim, da je 15-10, je že zelo blizu rezultatom Klare Lukan, če ne letos, pa v prihodnjih sezonah prav gotovo. To, kar si rekel, ja, vsi bi si želeli, ja, spet eno maratonko, takega kova, kot je bila Helena Javornik. Ampak zanimivo, če imam prave podatke, če se prav spomnim, kar spremljam zadnjih, ne vem, 27-30 let, so letos olimpijske igre po dolgem času ene prvih, ko ali pa edine v Sloveniji, ko nimamo nobenega ne maratonca, ne maratonke na štartni črti. Kako pa komentiraš to dejstvo, recimo? Ja, prvo bi komentiral te dvojna merila Mednarodne atletske zveze. Ne vem, taka norma, kad je letos postavljena za maratone, če jo pa primerjam, ne vem, je res močna, še nikoli ni bila tako močna norma. Jaz se spomnim, najmočnejša norma je bila za Sydney, ki je bilo treba teči po 2:14. Pred tem, ko je še nastopal Mirko Vindič, no, je bila norma 14:30. Tako da tako močne norme rešeni bilo. Jaz se pa potem skozi leta ta norma znižvala, tako da je bilo tam, ne vem, za 2008 za Peking je bilo možno z B normo pač priti na olimpijske igre. To je bilo pa 2:18. Ne? In jaz sem takrat nekak že zaključil svojo športno kariero, pa ker sem zvedel, da je pač tudi ta možnost njav, to pa jaz lahko še vtečem in sem se vzel 3 mesece časa pripravo, šel na maraton v Berlin, sem tekel 2:17 in se še enkrat uvrstil na olimpijske igre. No, mogoče so mi bile te podarjene, ki so mi bile one leta 96 odozete. No, potem sem pa še naslednjo leto 2009, ko sem res zaključil kariero, prav s to normo prišel še na svetovno prvenstvo v Berlinu.
No, mogoče bo več kasneje o tem. V glavnem hočem reči to, no, da rezultat, kot ga je dosegel Primož Kobel letos, se absolutno zasluži nastop na olimpijskih igrah. Ne? In tem merila mednarodne zveze, no vem, velik malih držav so uničili s tem, da so jim prekrajšali vsaj en nastop na maratonski razdalji, tako da to se mi ne zdi glih uredno. Ja, posebej, če govorijo o maratonu, ki recimo, kar se kapacitet tiče, če steza nekaj drugega, ne, tam je vendarle samo 8 stez in vendarle ni moč, ne vem, neomejeno število tekačev dati gor na tiste steze, pa vse to izpeljati. Pri maratonu je že druga scena, eksterijer je drugačen, prostora bi bilo res morda več, tem bi tudi še lahko debatirala, ampak prej le se omenil, to me bolj zanima, tvoje prve olimpijske bi morali biti leta 96 v Atlanti, imel si normo, ampak na letalu za Ameriko te takrat ni bilo, zakaj ne? Ja, imel sem dvakrat doseženo normo, to se pravi leta 2015, sem že v Torinu tekel 2 ure 15, takrat je bila norma 2 ure 16. Ta rezultat me je tudi pripeljal na prvo svetovno prvenstvo v Göteborgu leta 95, potem sem pa leta 96 to normo še enkrat potrdil, pa kljub temu ni bilo prostora za mene. Ja, vprašal si, zakaj ne? Ha, dolgo časa res nisem vedel, zakaj ne. Po 10 letih se mi pa zdi, da sem res nekako zvedel resnico. No? To javno nisem še povedal, tako da imaš to ti ekskluzivo, ja, hvala. Informacijo. Edo Šega je bil predsednik Žaka v Ljubljani, našega atletskega kluba in on me takrat, ko se je to dogajalo, ni povedal po 10 letih, mi je pa povedal, kako so te stvari potekale. V glavnem, bili so omejeni mesta za športnike, za funkcionarje, tako da olimpijski komite je potem glede na to, da se je pač kar nekaj športnikov več dosegli normo, kad je bilo mest, so nas nekatere, ki smo bili malo bolj oddaljene, črtali. Ja, je pa prišlo obvestilo strani olimpijskega komiteja na atletsko zvezo. Predsednik zveze je bil takrat Janez Aljančič in v tem pismu je pisal, da če se on odpove nastopu, da potem lahko grem jaz na olimpijske igre. Potem je pa on rekel, ja, a potem jaz nam šel, ne, češ. To je bilo še v tistem obdobju, ko je bilo za funkcionarje prvo, potem pa športnike, čeprav jaz mislim, da se zdaj to, te stvari že obračajo. No, kakorkoli že, takrat so bili za mene sigurno najtežji trenutki v življenju. Jaz sem odtekal živo in tist nenastop na teh olimpijskih igrah je, men bom rekel, skozi celo 20-letno kariero onemogočal boljših rezultatov. Zakaj? Zato, ka vsi športniki, takrat, ko so v Atlanti nastopili, so potem dobili zaposlitev v različnih ministrstvih in če bi jaz takrat v Atlanto šel, bi bil tudi med njimi in bi vse svojo kariero pač bil, imel eno podporo strani države in ne bilo treba, bom rekel, na vseh tekmah teč, se izčrpavati. Posledično bi bile tudi rezultati boljši, tako pa žal tega ne bilo in to je bilo, bom rekel, veliko več v bistvu od tega, da se ni bilo samo to, da nisem nastopil. Ne. Sej jaz, če nastop ne bil, pa če bi vsejen dobil zaposlitev, da bi lahko v naslednjih letih normalno funkcioniral, treniral, ne bi bilo toliko. Ne. To je pa bil vpliv res na celo kariero. Nora zgodba, Roman, tak, z kar malo grenkim priokusom, ja, marsikomu olimpijske igre obrnejo neko kariero v pozitivno smerjo, zaznamujejo, tebi so olimpijske igre, na katerih bi moral biti, pa nisi bil zaznamovala kariero na drug način, kljub vsemu, a ne, si nisi dal, se nisi pustil in kasneje zablestel, ampak, če so zdaj letu 96 in Atlanti, takrat si bil ti že vendarle
star svojih 30 let za maratonca, zato prava leta, stopil si, rekel, na odr, ljudje so te začeli prepoznavati. Začel pa si nekoliko prej, no, že v 80-ih, čeprav nisi nikoli v otroštvu bil pravi atlet, so te bolj ko ne, rad si tekal, hodil si malo po tekmah, odkril so te bolj ko ne po naključju, ker si očitno bil talent. Daj malo piš te, mogoče, prosim, te začetke tvoje v 80-ih, kako so te izbezali na svetlo in dejansko potem poslali v atletiko na način. Ja, prav. Bom na hitro malo osvetlil to mojo zgodbo iz osnovnošolskih dni. No, ko so bili te občinski krosi pa razna tekmovanja v osnovnih šolah, sem bil na daljših razdaljah med prvimi, v bistvu ponavadi prvi, kar je tudi pomembno, no, tudi skoko daljino sem dolgo časa imel rekord osnovne šole Železniki, tako da ta predispozicija mi je potem tudi prišla prav v teku. No, ko so bili pa že te občinski krosi dela, tam pa že nekako nisem v tistem kilometru, sploh kaj nas nastopalo veliko, nisem bil v spredju, sem pa prišel tam okrog 20. mesta. No, kakorkoli že, pač stvari so se odvijali naprej, prihajam iz spodnjih dan, Sorica, lahko rečem, da smo tle kar velik se športom ukvarjali, sploh 80. leta smučarija, Bojan Križaj in to, hokej, polet pa letne športe, male nogometno. So pa bili tudi potem nekateri tekači starejši od men, tukaj v Sorici so začeli malo teči po teh rekreativnih tekih, najprej v Sloveniji, potem pa tudi Italija, Avstrija in jaz sem malo bil tudi eden glavnih sploh pri sestavi te ekipe za žico okupirane Ljubljane, ki je bila, lahko rečemo, ena večjih tekem takrat. No, med drugim so bili tudi še maratone treh src, ki pa ni bilo samo v Radencih, je bil še v Kranju in pa v Bovcu, tako da pa še mogoče 2-3 teke, pa je pa bilo leto že skoraj naokrog. No. V glavnem, ja, tako se je ta karjera začela, pa smo hodili tudi že malo po Italiji, po teh štafetah, gorski teki in potem je prišlo tist tek v Avstriji, 10 mil, bilo je belaravninska proga, sem kar dobro tekel, no, in takrat sem bil Svetlano Vujasinu sumljiv, kdo je to, ki ga on napozna, kaj njega prehito in on me je na vsak način hotel spoznati in takrat se je ta atletska zgodba pa je začela. No, si tisti, ki saj mečkar spremljamo slovensko atletiko, vemo, da je Svetlan Vujasin še vedno aktiven trener, poznamo tudi nekaj njegovih karakteristik. Kakšen trener pa je bil v tistih časih, to je bilo vendarle 35 let nazaj, rečva temu, da te je bil še vendarle malo mlajši, morda je bil še aktiven atlet, tudi trener. Kakšen pa je bil v tistih časih, je imel to nepopustljivo in zahtevno pozicijo že takrat ali se je to izdelal na ta način šele potem skozi leta? Ja, on je že takrat bil borec, boril se je, ali se je na tekmi, ali se je za druge pravice, tako da kakorkoli že, jaz sem hvaležen, da mi takrat poj potegnil v atletiko. Sem pa zmeraj imel željo priditi v en atletski klub, kajti vsi tekači, ki so prihajali iz atletskih klubov, so bili tam odspred pa dobri. No, tako da jaz sem se rekel, eno kemija mora obstajati v atletskih klubih. Tako da ja, ta želja je bila velika, ni bilo pa možnosti. Tlele pač iz naših krajev se ni dal kar priditi, ne vem, v Kranu atletski klub ali pa kakorkoli. Tako da se mi je ta želja izpolnila. Se pa spomnim prvega treninga, ko sem prišel, takrat sem hodil še v službo, si kupim jogurt, dve žemljce na avtobus in Ljubljano na trening. Pa sem še na uro čakal, da pride Vujo in pa mi je dal kar 5000 metrov kontrola, da vidi, kje sem. Tako da jaz prej skoraj, da še nisem nikoli tekel na atletske steze, niti nisem vedel, kako sem začel. Mogoče bi on vedel, no, v glavnem bil je rezultat po 16 minut
In on je takrat rekel, imam drugega Vindiša. Vemo pa, da je Mirko Vindiš bil številka ena v bivši Jugoslaviji v maratonu z rezultatom 2 ure, 13 minut in še nekaj. In ja, takrat se je pa ta tista prava atletska zgodba začela in tudi napredek je bil potem kar hiter. Ja, si omenil Mirka Vindiša, ja, mi smo brali, jaz sem v osnovni šoli, konca 80-ih pa smo brali tiste naslove v kakšnih športnih cajtnikih. Mirko Vindiš, najhitrejši Jugoslovan, bil je na olimpijskih igrah, svetovnih prvenstvih, imel je državni rekord. Ni, da ni. No, potem pa pride Roman Kejžar mal trenirati k Svetlanu Vujasinu in se zelo hitro tudi usmeri v prav to disciplino. Se pravi, ti je Vujo dejansko usmeril potem v maraton, bil si, ok, še vendarle 25-letnik, ne vem, še mlajši, 23-letnik, pa takoj v maraton zaradi tvojih let, zaradi tvojih predispozicij ali pač zaradi kakšnega drugega razloga? Ne, jaz sem prišel v klub, to se pravi konec leta 1988, tako da potem je bila pač tale zima in naslednjo leto so potekale priprave za 5000 metrov. Ne? Ne vem, mogoče, da smo tudi 10 tekel. Ko smo dodali skos na konc tega leta 1989, mi pa kar dal na maraton, pač z treningom za 5000 metrov. Ne? Smo šli v Italijo na maraton, Pio di Cento, kako se je že bil en kraj. In tam sem jaz dosegel drugo mesto, ne? Absolutno, z rezultatom 2 ure 24. Tako da on je rekel, to je to in potem sem ostal kar v maratonu. Nekako, vemo, je še obstajala ta bivša Juga in leta 90 je bilo potem tudi evropsko prvenstvo v Splitu, tako da, smo potem kar ostali v maratonu. No, leta 91, ko je pa nekdanja Jugoslavija že počas mahala v slovo, no, Slovenija se je osamosvajala, tudi ostale bivše republike so nekako šlo na razen, ti pa si vjel to vse skupaj za rep, in si postal pri 25-ih državni prvak Jugoslavije. In to v maratonu, v kraljevski disciplini. To štorijo, oziroma kako je prišlo do tega, pa moraš malo obizati. Mogoče bi šel še kakšen let nazaj, no, ker se mi zdi še zanimivo. To se pravi to leto 90, ki je bilo evropsko prvenstvo, tudi državno prvenstvo v Splitu, okrog Marjana smo tekli. Tam bi jaz lahko že prišel, ne vem, mogoče med dva, lahko tudi zmagal, vendar sama prehrana, ki se je prej dogajala, te stvari nismo nič poznali in enostavno jaz sem tam zablokiral na tismo. Tako da sem potem na Balkanskih igrah nastopil v Turčiji, je pa potem konc leta, no, sem pa nastopil na maratonu v Ferencah, ker sem pa zmagal. Ne? Zdaj je na Ference maraton zmagati, tudi rezultat 2.18 je bilo že takrat, je bilo tudi, bom rekel, kar velik uspeh in smo imeli že tam kar cilje Barcelona olimpijske igre leta 92. Ja, potem je bilo pa še to leto 91, zadnjo to državno prvenstvo bivše Jugoslavije v Pakracu. Spomnim se, ja, ko smo tekli po tam po progi, no, da so že tanki stalo ob cesti, tako da je bilo kar malo pač tak čuden občutek, vendar, ko so v športu take stvari naporajtaš in misliš, da je to ni to. Ne? In v glavnem res tam tudi, če ne bilo Vujota, no, jaz bi gotovo ne bi držal skozi celo progo, vendar on je bil ves čas prisoten s kolesom in če sem malo popuščal, ni bilo milosti, je on takoj odreagiral tako, da enostavno so mogel držati. No, potem na enem ovinku se je celo še Vujo privrgo s kolesom in sem bil jaz skriv zdaj pa celo do zdaj za njegov kolen, zdaj ga je končno operiral, tako da. Ja, bilo je pa tudi, to bom rekel, eno najboljših prvenstev po rezultatih. No. Jaz sem takrat res v finišu zmagal, premagal Staneta Rozmana, še zmeraj državnega rekorderja na 10.000 metrov in tam
Kaj to Voja sin videl zadnjih 200 metrov, on je sam šel na kolena in Bogu, bo malo, res mislim, včasih je bilo to drugače. Ne? Zdaj trener, ki ima državnega prvaka v eni disciplini ali pa sploh v maratonu, no, je, to so v bivši jugi bistveno bolj cenili, kot se je to zdaj pri nas. No. Bi pa omenil, pa, ja, da je še tudi okoliš stane, bil tretji in še Alempić iz, ne vem, je bil iz Srbije. V glavnem, ta legendarni maratonec Miha Mihelič, vemo, da ima on kolajno za enega maratona, zdaj, nažalost, že pokojni, je on takrat rekel, ja, da se nikoli v zgodovini jugoslovanskega maratona ni zgodilo, da bi 4 maratonci tekli pod 2:20. In to je bilo potem v Pakracu, ja, nekaj mesecev zatem pa vidimo dol vse ta hotel, ki je bilo res urejeno, stvari, se je začela vojna in vse to je šlo. O kakšni spomini na to leto 91, ja, in še, kaj si povedal, štirje maratonci pod 2:20, tega 3 Slovenci in če Franjo Mihalič, mislim, da je bil leta 52 ali pa 56 drugih olimpijskih, da tako priznanje, potem to izjemno veliko šteje. Tistih časih se je dalo s tekom kaj zaslužiti. No, rekel si, da si potem počasi postal profesionalec v enem intervjuju, si se takrat potem odločil, da boš počasi šel v atletiko 100%. No, se je dejansko dalo na tekmah, na uličarkah, v tujini ali pač doma zaslužiti toliko, da si lahko od tega recimo tudi preživel? Ja, takrat se je dalo, zato sem jaz potem tudi leta 91 pustil službo in enostavno začel trenirati dvakrat na dan. Ja, se je dalo, takrat so bile nagrade, ne vem, vsak vikend s komod zaslužil eno mesečno plačo pri nas, ne? Tako da ne govorimo o maratonih, ki se je dal dobiti po 10-15 mesečnih plač. Ne? In takrat ni bilo še toliko odprtega, bom rekel, tega področja, ni bilo kenijskih tekačev, ni bilo ruskih, pa to in po Italiji, Avstriji je bilo pa zelo velik maratonov. In zdaj te glavni najboljši italijanski maratonci so načeloma nastopali bolj na velikih maratonih, kot je Firenze, ne vem, Mugello in tudi kaj drugega se je pa dal v bistvu tudi zmagovati in nagrade so bile takrat res velike, no, v primerjavi zdaj, ko en Primož Kube, ne vem, teče 2:13 in se mora sam še plačati hotel, res beda odbede, no, ne moram drugače reči, vse posvetiš temu od višinskih priprav, to guno, ne vem, kakšni vložki in ja, nažalost je zdaj zadnja leta, sploh še, ko se je ta rekreacija začela, potem tudi vrhunski športniki niso bili več tako pomembni, so se še znižali te nagrade, tako da glede tega je zdaj res slabo. No. Po druge strani je pa to, da že no vem, na atletski zvezi, ki je bil Peter Kukovica, takrat se je začel te pogodbe, ki so bile kar velike, no. Je pa to sigurno en plus zaradi tega, ker jaz sem bil ponavadi na veliki tekmi že uničen. Ne. Jaz sem imel v prvi del sezone, jaz sem lovil normo, potem je bilo treba zaslužiti preživetje in jaz sem po 30 tekem na letu tekel. Ne. In tista tekma, ki je bila pa glavna, bil pa nekako že izčrpan in tudi nisem mogel maksimalno dati od sebe. Ne. Zdaj pa pač je ena podpora strani zveze, pa mogoče še kakšnega sponzorja in se da na tisto največjo tekmo, ki je res najbolj pomembna, boljše pripraviti. Fokusirati. No, prej si omenil Barcelona, tja je, če se ne motim, po tvojo Mirko Vindiš, si imel nekako v pogled uperen že takrat, olimpijski maraton, pa se ni šlo. Ja, mi smo z Vojo se nam takrat že štartali na to normo. Vem, da sem jaz nastopil na maratonu na Dunaju, kaj je bilo res vroče, no vem, 30 stopina, ne, in vemo, da v takih pogojih se ne da. Jaz sem bil tam peti absolutno, ne, vemo, da so na Dunaju tekli že po 20, to je bilo pa edino leto, kaj samo en maraton stekel po 2:15, ne, to, kde norma je bila pa 14:30 in enostavno tle se ni dalo teči maratona. Na Vindi se pa spomne, da je pa tist en vikend prej ali kasnej tekel v Torinu,
s bistveno boljšimi pogojami, ni glih za 3 sekunde ujel to normo za Barcelono, tako da je on potem nastopil v Barceloni. No, po Barceloni si še nekaj časa treniral pri Vujotu, potem pa si presedlal na novega trenerja oziroma si na koncu pristal pri Borutu Podgorniku. Zakaj ta menjava, si pač iskal nove izzive, je bo kakšen drug razlog? Ja, prvo jasino je res bil hiter napredek. No, jaz sem pač v enem letu, dve leto prišel, bom rekel, v zelo dobrega maratonca. No. Dejstvo pa je, da je pa potem prišlo eno leto, ko mislim, da sem bil kronično uničen. Enostavno vsi ostale atletike, je bila kar velika skupina pri njem, no, so že prej pač odnehali, so se poškodovali, jaz se poškodoval nisem. Sem pa dolg časa zdržal, tako da, kot rečeno, tisto leto je bilo, treninge sem še nekako lahko izvedel, na samih tekmah pa enostavno ni šlo. Ne. In, meni je bilo res zelo težko pač narediti korak in tudi se nisem mogel skoraj predstavljati stran od Vujota Etka, je res velik naredo za mena. Ne. On je pač, jaz sem velikrat prespal v Ljubljani, res se je angažiral, tako da z tega stališča je bilo res težko. Po druge strani je pa tudi pač dosti imel. Ne. Sej, takrat sem delal 25% od nagrad, kar ni bilo malo, pa meni to ni bilo problem, če pač nekdo se je angažiral za to. Bilo je šlo za to. No. Enostavno eno leto je bilo vrženo stran, ni bilo napredka in zato sem se potem odločil za to spremembo in šel v Borutu. No, Borut Podgornik je praktično celo kariero tudi treniral Heleno Javornik pod svojim okriljem, pa je takrat imel praktično najboljšo žensko maraton, vsaj bodočo in bodočega državnega rekorderja, tudi Romana Kajžarja. Kakšna je bila pa ta sprememba v treningu? Kakšne pristope je recimo Borut takrat uvedel, da si potem dejansko tudi naredil ta, rekel, sorazmerno z visokega nivoja za še nekaj minut više? Ja, bil je bilo nekako delano z občutkem. No. Kot rečeno, Vojo se je res pač tudi za osebne stvari zanimo, Borot se pa za osebne stvari ni, je pa vse sfokusiral na trening. Ne. Sej, meni je bilo glavno to, da je pač poskrbljeno, takrat se spomnim, da smo tudi začeli hoditi na višinske priprave v Albuquerque leta 1995, smo že to vajali. Lahko rečem, da smo se tudi mi veliko učili od ameriških, Borot se sam veliko izobraževal, tako da, ja, da je prišlo potem že leta 95, kot so že prej omenila, ta rezultat 2015, prvo svetovno prvenstvo, tako da potem pa sam trdo delo in delo. No, kljub temu, da pač 96-ga nisi videl Atlante, si pa stal na štartu prvega ljubljanskega maratona oktobra v Ljubljani na mislim, da Prešernovem trgu, tam oziroma na mostu nas je stalo bore malo, ampak bilo je zanimivo, danes bi temu rekla vaška dirka. Tisti maraton si dobil in si, če gledam prav statistike, ne samo edini Slovenec, ki je zmagal, mislim, da je en izmed dveh ali treh, ki je zmagal od vseh skupaj dvakrat v Ljubljani na maratonu, to pa je že kar doseže glede na to, da kam je napredoval ta ljubljanski maraton, ti si ga dobil 96. in potem še, mislim, da 5 let kasneje. Kako si pa takrat doživljal, recimo, tak, rekel, cestni, mestni maraton v prestolnici Slovenije? Evo. Glede na to, da si jih prej že kar nekaj videl po Evropi in svetu. Ja, tudi mi, ko smo tam nastopali, smo pa če malo bel z levo roko ta ljubljanski maraton. Mogli smo biti zraven, veseli smo bili, da se je pač začel. Ni bilo pa to nikoli na tistih začetkih dirka, ki bi se za to res pripravljalo. Ne? To, kot zdaj recimo, kar res pride vrhunska udeležba maratoncev, se res splača na ljubljanski maraton maksimalno pripraviti, to, kot smo se prej, ne vem, na Dunaj, na Torino, na Berlin, kar kola. Ne? To, kde
Ja, bolj tako smo imeli, pač tista skupina se je izbrala, oni gledalci so nas malo po stran gledali, tako da smo imeli kar bel en tak občutek. Važno pa je, da se je začelo, ne? In res, ta zgodba Ljubljanskega maratona je tudi nekaj posebnega. Ja, res je, da sem pa še enkrat zmagal. Sem pa tudi edin maraton, ki sem ga zgubil v finišu. No? Če sem prišel v finiš, kajti v finišu sem jaz bil... Če sem prišel v maraton, nisem nobenega zgubil v finišu. Ne? Tako da tudi eno leto v Ljubljani, pridemo že do mestne hiše, sem bil malo neočakan. S Poljakom sva tekla skup, tako da ja, tam sem malo prezgodaj začel finiširati, v trenutku sem imel 20 metrov prednosti, potem se je pa ta ravnina do Prešernovega trga še toliko vlekla in enostavno meni je odrezal, no, tako da Poljak me je nekako začutil in tisti maraton sem res, bom rekel, po neumnosti izgubil ali pa preveč neočakan, da sem hotel že prej zgodbo odločiti. Tako da ja, te napake potem nisem več delal. Če ne bi bile pa tri zmage. Če ne bi bil gladko na vrhu med zmagovalci, ja, Piotr Poblocki, mislim, da je bil to takrat, ki je dobil to dirko. No, mi smo spremljali tudi po kasneje pol odzive Romana Kejžarja, pač njegovo kariero prav gotovo. Na koncu koncu si bil že maraton, bom rekel, maratonec visokega razreda v Evropi, še bolj potem, ko si leta 98 prvič zrušil državni rekord, sedaj pa si pač Mirka Vindiša poslal v zgodovinske knjige in se zapisal kot državni rekorder tudi v tej disciplini. Ja, potem, se pravim, po teh nenastopu na olimpijskih igrah leta 96 sem jaz bil kar mal razočaran na tem in eno leto sploh nisem tekmoval za državno reprezentanco. Vendar je treba stvari pozabiti, šli smo naprej, no, prišlo je to leto 98, ko sem omenjal, takrat je bilo tudi eno posebno leto, sem se poročil in ko smo ženo direkt iz medenih tednov prestala na Brniku, je Borut Podgornik tam že čakal s programom, ki sta s Heleno Javornik bila na pripravah na Brdu. Tako da imeli smo pa samo 8 tednov časa do tega Berlin maratona. Tako da ja, malo drugače je zgodba zapeljala, tudi zdaj, ko pač spremljam ta program, se ni nič kaj posebenega dogajalo, se smo naredili par treningov, ja, in smo šli na maraton v Berlin. V Berlinu so ponovadi dobre pogoje, to, kad meni ustreza, bel svežo, ni vlage in takrat, tudi takrat je bilo tako, no. V glavnem tekmo se je začela, jaz primem prvo grupo tekačev, tem ne spomnim se točno, po 5-10 kilometrov se mi je le zdel malo hitro, pa sva z enim tekačem malo spustila in tekla kakšnih 50 metrov za to prvo skupino, no, za nami pa na 18 kilometru je pa nas ujela ena skupina od zadaj, v kateri je bil tudi potem takratni zmagovalec maratona Ronaldo de Costa, brazilska, je takrat tekel svetovni rekord v Berlinu. To se pravi, da sem jaz do 18. mesta bil celo še pred njim. No, mi smo se združili in potem do 21. kilometra ujeli to prvo grupo, tam je bilo pa nas zagotovo okrog 25. Ne. Rezultat je bil na polovici 1 ura 4 minute 43 sekund, kar je bil moj osebni rekord na male maratonu. Ne. Še prej samo male maraton nisem hitreje tekel, tako da jaz, ko pogledam na ura, je to prav, pogledam še Boruta, ne vem, kva se je on mislil, jaz sem sam čakal, sem jaz zdaj pa ne vem, kva bo pogrep ali kar kol. Borut me praša, če bo, jaz sem prst gor, tako sva naredila, če je bilo slabo, prst gor. Namem, vse energije je bilo treba šparati na maratonih, tam ni časa za pogovore, to gono, treba gledati na računalnost teka. V glavnem, ja, takrat se je po tekma po 21 kilometru si naredila kolona eden po eden in Ronaldo de Costa je takrat drugo polovico tekel 1 ura 1 minuta
svetovni rekord je bil takrat 2 ure 6 minut in 6 sekund. Tako da, ja, jaz pa potem nekako nadaljujem, pač ta tek, kar šlo je, odpiralo se je in na koncu dosežem 11. mesto s tem, s to izboljšavo državni rekord. Prvo izboljšavo državnega rekorda Mirka Vindiša, tako da, da je bilo tako nepričakovano. No, očitno so se vse te treninge prej, prejšnja leta, ko se je dogajalo, da sem res rabil tudi en tak počitek, da se da tudi z malo manj treninga včasih oteč maraton, čeprav ni pa to pravilo. Tako da sem kasnej potem še poskušal, vendar maraton zahteva toliko kilometrov preteči in pa lahko pričakujemo rezultat. No, zdaj si dal lepo istočnico, da mi malo predstaviš recimo tipičen ali treniški teden ali pa mesec maratonca na takem nivoju. Najbrž se ni bistveno spremenil skozi tvojo kariero. Vem, da si rekel, da na mesec je bilo treba teči 700-800 km. Lahko mogoče mečken osvetliš, kako je izgledal. To so bila dva treninga na dan, to so bili nam hitrostni dolgi teki. Čist malo plastično, da si najni gledalci in poslušalci mogoče predstavljajo, koliko je treba vložiti dnevno, da si lahko maraton se takim nivoju. Ja, mi smo kar trenirali. No. To je bilo, to se pravi, na teden je bilo 13 treningov, to se pravi vsak dan dva treninga. V nedeljo je bil ponovadi dolžinski tek, ne vem, od 25 km do 40. Ne. Tako da to je bilo to. V treninge je bilo pa vključeno, bom rekel, te glavne treninge, ki so se dogajali ponovadi dvakrat na teden. Je bilo distance na stezi, ne vem, sreda, sobota. Vmes je bilo vključen še fitness, sploh v pripravljalnem obdobju in pa še take vmesne treninge, ki nekako to pripravljeno za največje treninge, pač telo pripraviš na to, so pa razni fartliki od krahkih, dolgih, distance v hrib in, in to je en tak, bom rekel, ciklus priprav, ki je pač prinesel te rezultate, no. Lahko rečem, da smo delali več, mi smo delali po 900 km mesečno, to se pravi skoraj vsak dan 30, ni jih težko zbrati, hitro en popoldne ali pa če en dan nagreš, nasleden teden ne moraš pridobiti nota, ne, tizga, tako da to je bilo kar veliko, no, in ta moja karjera tudi, ki je trajala teh 20 let, poškod nisem imel, zato sem ves čas treniral. Tudi po zim smo tekli okrog novega leta, je bilo treba zaslužiti, da je bilo psihično kar naporno. No. Tako da. Ja, sam zdaj kot trener, ali pa če daš kakšen nasvet v kakšni reviji, koliko maratone priporočijo na leto, zmeraj rečeš vrhunski maraton, ne bi si imel več kot 2 do 3 odteč na leto, ti po tvojih statistikah si skoraj po pravilu tek vsako leto, vsaj 4, poleg ostalih tekem, že prej si rekel 30 tekem. Dejansko si kar fenomen, da se v tem času nisi niti enkrat resno poškodoval. Ja, no, načeloma glede maratonov res je, no, težko jih več kot 3 dobro tečemo na leto. To se pravi, če je eden spomlad, pa velika tekma v avgustu svetovno evropsko, karkoli že olimpijske in potem mogoče še enega. Že to je včas kar naporno. No. Zdaj, če sem jaz kdaj tekel 4 skup, je sigurno bil tist četrti skoraj to, kad en trening, malo hitrej. No. Se smo skoraj vsak vikend, ne vem, tekel v hitrosti 2,40 maraton te dolžine. Ne? Ja, to, da nisem imel res skoraj več nobenih takih večjih poškodb. Ne? Mogoče na začetku je bilo kajšen teden, kajšen taka malo manjša poškodba. Potem zadnjih 10 let je bilo pa telo res utrjeno in ni bilo nobenih takih poškodb kljub temu, da je bilo pretečenih toliko kilometrov in toliko tonu teži premetanih, a ne, tako da. Ja, jaz to pogojujem predvsem s tem, kaj izhajam, tudi doma smo imeli manjšo kmetijo,
Velik si fizično delal, velik smo se športem različnimi ukvarjali. Ta rast je bila tudi bolj upočasnjena, ne? Pač hrana je bila bolj tista naravna in ni to, kot zdaj cel kup hormonske hrane in otroci na hitro zrasejo. Vse to so ene take faktori, ki potem vplivajo na to, da je telo vzdržljivo, ne, da pač ne pride. Ali pa sigurno tudi ta genetika vsakega posameznika. No, se to zdaj hotel vprašati, kakšno vlogo ima recimo genetika, kakšno trening, kakšno recimo raztezanje, priprave, vaje za moč, ogrevanje na vse zadnje, ki ga, ne vem, predvsem rekreativci večkrat pozabljamo, ne, pa imamo potem zaradi tega težave. Ne. Glih to, kar so omenjali, ne, zdaj vse to je treba početi. Vemo, da rekreativci, važno je toliko kilometrov, potem pa pridejo domov, pa je konc. Jaz točno vem, moč je zelo potrebna in to rekreativci premalo delajo, sploh v teh pripravljalnih obdobjih po zimi ali pa, ker se pač na nekaj pripravljajo. Zelo pomemben je stretching, vse enkrat na dan, mi smo delali enkrat na dan ponavad, smo imeli zmeraj dva treninga, zdaj pa če en trening narediš takrat, to se mi zdi, da je zelo pomembno, da mišična vlakna ostanejo elastična, da se nakrčijo. S tem, če mi narastegujemo mišice, se tudi korak krajša in začnemo bolj drobiti, enostavno zgubljamo, a ne? In tudi poškodbe pridejo pa zaradi tega, ker se nekako mišica preveč zakrči in hiter pa je prije do kakšne poškodbe. Super, super si tole povedal. Naprej pa se malo več posvetiva še kakšnim rekreativnim temam. Vrnila se nazaj na tvojo kariero, ki je bila pa zdaj v sponu. Moram omeniti obvezno tisto vroče leto 2000. Najprej si postavil državni rekord, fantastičen državni rekord v polovičnem maratonu 1:02:49, mesec zatem si bil na štartu maratona v Torinu, šel si po olimpijsko normo. Ampak, kaj bi bilo drugače, če ne bi šel po normo, kaj bi bilo drugače, če bi mogoče takrat tvegal več, da mi bi šel ta maraton, ki je na koncu vendarle dal državni rekord, ampak morda, tudi olimpijsko normo, morda bi pa bilo tam lahko tudi še kaj višjega. Ja, to leto 2000 je bilo res zame tisto, zdaj na olimpijski igre ali nikoli več. Vemo, da s Heleno, ki smo bila pri 30-ih, so nas počas že vpisali na atletske zveze, da smo prestara pa to, tako da. In kad te eden to govori, enostavno misliš, da je res. Ne? In pač te olimpijske v Atlanti so šli mimo in sem se rekel, zdaj, če v Sydney ne grem, potem bom itak že prestar in enostavno olimpijskih ne bo. Tako da res lahko rečem, tisto zimo, tisto pripravljalno obdobje je bilo res vse narejeno sam v to, da pač grem to olimpijsko normo. No. Tako da, ja, kot sem omenjal, že v Ferrari, konc februarja, sem nastopil na malem maratonu, sem tekel odličen rezultat, čeprav sem skoraj celo progo tekel sam. Začeli smo s skupino kenijskih tekačev, ki so ves čas spreminjali ritem in po tretjem kilometru sem jaz enostavno to skupino spustil in pač tekel sam. No, ko sem pa na 10. kilometru videl rezultat 29 minut 17 sekund in sem na hitro zračunal, če tudi spustim vsak kilometr na 3 minute, lahko grem državni rekord. To, kde sem pa v bistvu sam tekel in kontroliral, vsi kilometri so bili po 3 minute in tudi začel dohtevati, če bilo še nekaj časa, bi celo prišel na tretje mesto, bil sem četrti, to, kde, ja, res odličen rezultat, sam sem tekel skoraj celo tekmo, no, to, kde, da je bil to en pokazatelj, da smo res dobro delali do zdaj. In potem smo mi tudi nekateri, no, menedžeri iz Italije, ki smo pač veliko nastopali, rekli, da naj čim prej nastop na enem maratonu. Ja, ta Berlin maraton je bil pa aprila kar še 5 tednov oddaljena. Ne, in res je bilo težko to vrhunsko formo nekako držati še do
do tega maratona v Torinu, vendar nam je to nekako uspelo in lahko rečem, da so bili dobri pogoji, na štartu celo mal padal dež, kar je za mene odlično. Štartali smo, bilo je mišljeno dve skupine, pa potem nekako zajci prvi skupini so tekli malo počasneje, naša skupina malo hitreje, da smo tudi na polovico proge prišli z rezultatom, 1:05, pa še nekaj sekund, kar je bilo za našo skupino malo prehitro, no, za ono prvo pa prepočas in potem so menedžerje kenijskih in etiopijskih tekačev dali signal, da je treba iti, kajti vemo, oni pač grejo na rezultat, da bonusi so za denar in se je šlo. No. In tudi, ko se je ta sprememba naredila, so vsi bele tekače spustili tudi jaz. Ne. In takrat mi je pa Borut rekel, gremo zraven in sem bil, no, med 10 črnimi sam jaz tam zraven, res pa, da je prva polovica proge šla rahlo vse čas gor, na 21 je bila najvišja točka, potem pa nazaj spet do štarta oziroma cilja. In tam se je res rahlo spuščal, spomnim se, da smo kilometre vrteli po 2 minute 55, 2:50, tistih 5 kilometrov od 20 do 25 je bilo kar krepko pod 15 minut. Tako da. Ja, potem pa pridemo do 27 kilometra, meni pa seveda bil cilj olimpijska norma, in sem se rekel, zdaj pa spusti skupino, če želiš priti do cilja, nisem vedel, kva me čaka. Ne. Tekma sama je bila res hitra za rezultat, potem že za 2:08. In ja, tam naprej sem pa po večinoma tekel sam in tudi na 38. kilometru je bil rezultat še za po 2:10, spomnim, kaj je Borut rekel, da je še zmeraj rezultat za po 2:10, jaz sem si mislil, meni zdaj zanima samo olimpijska norma, da grem po 2:14 in bal sem se sam to, no, da me noge novijo zdržali. In zato še toliko bolj posvečam zdaj tem, ki jih treniram, da delajo moč nog in te stvari. No, v glavnem, takrat ja, je bil rezultat res vrhunski, tudi državni rekord 2:11:50, tako da sva bila res z Borutom oba vesela za ta rezultat in potem nastop v Sidneju. Ja, večkrat si rekel, to je legendarni rezultat, 21 let že drži ta rekord, zna še držati nekaj časa, večkrat si rekel, ja, potem nisem takrat vedel, da je to, pa najbrž ni bilo to vse, kar sem zmožen, verjel sem, da bo še maraton, ker se bom lahko spustil po 20, ampak žal, ja, včasih po te možnosti ni več. Ti je morda žal zdaj, da se morda nisi, ne vem, mogoče v tukajšnji sezoni kasneje, res temu cilju posvetil ali pa si se, pa ni uspelo, to pa bi bil, ja, recimo, presežek, ja. Moje besede takrat so bile res po tem maratonu, da naslednji maraton bo po 2:10. Tako da sam, kot rečeno, na maratonu moraš ujeti res vse pogoje, da v formi in dnevnem počutju ne govorimo. Ne. Tle je velik faktor, jo, od same probe, od konkurence, od vremenskih pogojev in jaz sem to kar nekaj let lovil. Ne. Zdaj, glih ta obdobje, ki je zdaj bil, ki se dogajajo pač maratoni, ki so narejeni sam za elito, ki res poskrbijo ali pa celo spremenijo urnik štarta, ne. To je vse posvečeno temu, da je res minimalni vpliv na telo, ne, da se res lahko maksimalno pač potegne ven z tega. Mi smo pa pač takrat mogli nastopiti na maratonih, kateri so bile in včasih so bile vse dobre pogoje, pa nis bil v najboljši formi. Ne. Včasih je bilo obratno, tako da težko je dobiti res vse na enem maratonu in kot rečeno, meni se potem to ni nikoli več poklopilo, no, da bi tekel po 20. Je pa dejstvo, da je bil rezultat. Ne. Če sem na 38. kilometru imel za po 20, tako da če bi se še enkrat to ponovil, pa da ne bi bila ta olimpijska zgodba od zadej, bi sigurno riskiral in šel na to. Ne? Bravo. Zdaj, če te malo sprovociram vseeno, ne, meniš, da bo v bližnji prihodnosti Slovenec, ki se bo spustil pod magično mejo 20,
glede na to, da poznaš sceno, pa morda gledaš, kdo še prihaja. Ja, to je res že kar rezultat, ki se pač moraš temu posvetiti, sam ne en let, dve let, deset let treninga. Zdaj vemo, kakšni so pogoji za slovenski maraton, če je Mitja Krevs mora v službo hoditi, pa teče 2.16, enostavno to se ne da. Ne. Tako da te stvari bi bilo treba urediti, tako da za enkrat, za po 2.10 ne vidim še maratonca. Kaj bi bilo pa potrebno? Zagotovo to, da teče najmanj 10 km okrog 29 minut ali po 29 minut, da je pripravljen 10 let trdo delati. Da, ima predispozicije, to je osnova. Tako da upajmo pa, da pa tudi sem skoraj prepričan, no, da pa ženski rezultat po 2.25 je pa bliže temu. In tudi prej, ko sem pač omenil Klaro Lukan, ona je tista, ki bi pa lahko krojila to zgodbo že kar v svetovnem merilu. Bravo. Ejo, nekaj so vsem povedala, kakšno rukavico so vrgla tam ven, da se bodo ljudje imeli kaj zgovarjati. Ampak končno, evo, leta 20 si prišel na olimpijske igre, si šel v Sidni, sicer odlično pripravljen z velikimi plani, malo ti vreme zagodilo, pa časovna razlika, pa vseeno, bil si na olimpijskih igrah, dosegel si tisto, kar si želel. Kakšni so bili občutki konc koncev? Ja, ta olimpijski nastop je bil res, bom rekel, visoko pričakovan. Ne? Pač tudi sam rezultat na olimpijskih. Jaz sem, ne vem, 4 tedne pred olimpijskim v nemškem mestu Altötting teku mali maraton, 1:03, a ne, kar je bil dokaz, da sem odlično pripravljen. In tudi naši cilji z Borotom so bili rezultat med prvih 15. A ne? In mi smo štartali na tako vrstitev, to se pravi, moraš prijeti prvo skupino. A ne? Zdaj, bili so pa tlele različni vplivi, druga celina, vremenske pogoji. Potem, ko sem ostal sam, če nis bil v skupini, je bil res močan veter, mize je prevračal, tako da enostavno, pa, ko se nekako ta cilj ali pa nekako poruš, ko nimaš rezervnega scenarija, potem te enostavno vse dol pade in ni drugega, kot sam še tist motiv, da prideš do cilja. Ne? Tako da tam je bilo res kar razočaranje veliko, no, če bi tam začel nekako bolj po pameti za okrog 2:22:18, sem prepričan, da bi lahko dosegel mogoče rezultat med prvih 30. A ne. Treba je pa povedati, da maratoncov je zmeraj nastopil čez 100 a ne, in tudi maratonska disciplina je ena najmočnejših, med vsem tam nastopa okrog 80 držav sveta. A ne, in tako da konkurenca v maratonu je res ena najmočnejših. Ja, in razočaranje strani mene, strani Borota, tudi Helena ni tam glih prepričljivo tekle, tako da si tudi bilo to leto 2000, bom rekel, po ne stran zelo uspešno, te dva moja rekorda, tudi nastop na olimpijskih igrah, prva hčerka, Sara se mi je rodila, tako da je bilo zanimivo, po druge strani je pa po Aboru tudi rekel, da ne bo več delal kot trener, nekako sem jaz spojil, ostal sam, Helena je pač šla tudi k drugemu trenerju, tako da ja, nekako se mi je zdel tudi po teh 10 letih, da pa imam že tudi toliko izkušenj in tudi toliko znanja, ker mi Boro da mogoče tudi kakšne stvari, pa še sam spremeniš, ko vidiš, pač, da ni bilo pravilno, da sem lahko potem naprej funkcioniral sam, no? In potem dosegel še enkrat rezultat 2.13 v Hamburgu, pa tudi še nekaj drugih rezultatov in posledično še nastop na olimpijskih igrah v Atenah in pa v Pekingu. Ja, ravno danes si delil na Facebooku en članek enega belgijskega časopisa, kjer so te najdel in te povprašal kot trikratnega olimpijca, katere olimpijske so ti bile pa najljubše in se kar nekako nisi mogel odločiti, rekel, vsake so bile nekaj posebnega. Ja, res težko izpostavim, ne vem, mogoče najbolj željene, sigurno Sidneja, ne.
Po drugi strani je bilo pa to razočaranje, ker sem celo na visok rezultat in tega ni bilo. Ne. Zdaj, Atene so bile, tam se je maraton pač začel, ne. Je bilo res nekaj posebnega, čeprav na štartu ob 6:00 popoldne 36 stopinj Celzija. Ne. In enostavno jaz na vročin in tudi ostali, no. Eni mogoče malo boljši, jaz na vročino nisem kol dobro funkcioniral in to je bilo že dejstvo, da se ne da dobro teči tega maratona, tako da se tudi spomnim še tega posnetka, začel sem čisto odzad med temi maratonci, sploh ta tradicionalna trasa, ki vemo, da se od 10. do 35. dviga na najvišjo točko, sem res začel previdno, pa sem na koncu, bom rekel, lahko kar zadovoljen z enim takim rezultatom, ne vem, 2 ure 24 v takih težkih pogojih, da sem te moči nekako racionalno porazdelil. Ja, Peking je bilo bolj kot ena nagrada moja za mogoče, ker nisem šel v Sydney, pa je pač prišel ta Peking, tukaj tam sem pa res šel bolj sproščen na ta maraton, tako da brez kakšnih večjih pričakovanj. Tudi so bili pogoji težki, kot v večini teh največjih tekem visoka vlažnost, čeprav ob 2 ponoči, ko smo šli na zajtrk, ki je lil kad iz škafa in sem se rekel, to bi bilo danes moje pogoji, pa se je potem ob 8. uri začel sonce kazati, zjasnil se je ta vlaga išla gor, je bila res močna vlaga, 30 stopinj, tako da tudi težki pogoji. Sem prihtel celo evropskega prvaka v maratonu, takrat Španca, dokaz, da tudi največji ne morejo v težkih pogojih. Ja, se če se prav spomnim, je Haile Gebrselassie odpovedal naslop na tem maratonu v Pekingu, on je izpostavil smog, zaradi tega ne bo šel. Je bilo pa, si predstavljam, ja, grozno. No, si pa svoj zadnji olimpijski maraton tekel pri maratonskih 42 letih, kar se mi zdi dokaj zanimiv podatek. Ravno malo prej sem bral članek, ker 36-letnega Kipčogeja uvrščajo med veterane, on je bil eden najstarejših udeležencev, med da je 11. najstarejši med vsemi, kar so med vrsticami hotel povedati, da bo res fenomenalno, če bo karkoli dosegel, ampak 36 let za božjo voljo naj bi bila ravno najboljša maratonska leta. Recimo, poglejmo Primoža Kobeta, ki je pri 40 letos praktično v življenjski formi. Tako da morda odpisati tudi Kipčogeja za Tokio je še čisto prezgodaj. Ja, se strinjam. Ja, včasih je tudi moji osebni rekordi so bili pri 35 letih. Ne, tako da je pa dejstvo, da pa zdaj dobimo tudi že tekače, ki so pri 23, 24 vrhunski maratonci. Ne, mogoče z tega stališča da je Kipčoge že prestara. Ne. Jaz mislim, da ima še zaloge, no, da lahko uteče, ima veliko izkušenj, tako da še vse možno. Je pa dejstvo, da na olimpijskih igrah so velikrat presenečenja in zagotovo bojo tudi zdaj. Ja, no, se vsi nekako tako gledamo, se jaz je tudi, če bomo interno odprli kakšno stavnico, povedali stave, ali bo Kipčoge tisti, ali bo se morda kakšen Ugandec, ti opciji so prav gotov želni, kaj nizke krvi na en način, ne bi radi pobrali to olimpijsko krono. Bo zanimivo, no, morda se s to kdo preseneti. No, kaj pa čisto mimo grede meniš o fenomenu evropskih tekačev, predvsem mladega Inge Britzna, no, ki recimo prehaja na dolgih progah in zna tudi kakšnega Kenica prehiteti, zna tudi pokazati, da se bo nekoč pomeril v maratonu in da ima visoke ambicije. Ja, to mislim res kapo dol, to so izjemni rezultati in res vržena rokovica kenijskim tekačem, no, tako da ja, očitno prihajajo generacije, vse vidimo tudi pri nas, zdaj 22 let imamo generacijo svetovnih zvezdnikov, tako da ja, se mi zdi fino, no, da tudi evropski tekači spet pridejo malo
v ospredje, čeprav na maratonih, na teh največjih, vemo, da jih je bilo kar nekaj. Ja, je pa tudi to, ja. Na teh progah 5000, 10000 metrov pa res v zadnjem obdobju ni bilo kaj evropskih tekačev. Smola morda pri teh večjih maratonih na velikih tekmah je, da je takrat ponavadi, tako kot se ti imel izkušnje, vročina, vlaga, to je ponad v poletnem času, ko je to še vse potencirano. Izkusil si tudi kakšen odstop, zaradi tega najbrž si se racionalno odločil pri teh odstopih, nisi šel z glavo skozi zid, si se z marsikaterega teh odstopov tudi kaj naučil za nadaljne tekme, pa pač dejansko sprejel dejstvo, da pri 30 stopinjah in visoki zračni vlagi se ne da pač narediti nekega rezultata. Ja, zmeraj je veljalo pač to pravilo, da je odstop ne. Zdaj, jaz sem bil malo v druge vloge, jaz sem pač profesionalno delal sam za sebe in kot si tudi omenil, sem se mogel čas racionalno odločiti. Ne? Če enostavno ni šlo, da je šel z glavo skozi zid, pa potem bil, ne vem, 4 mesece uničen, enostavno ni šlo. Ne? Zdaj, mogoče omenim svetovno prvenstvo v Sevilji, ki so en meter nad asfaltom zmerili 40 stopin. Ne? Tam je bilo res nemogoče teči in tam potem sem odstopil na 36. kilometru, ki enostavno sem imel občutek, da me eden z obem rokam za ledvice drži. Ne? Enostavno je bila dehidracija taka. Tudi, ko pridem, ko sem prišel potem na stadion, smo v vrstah čakali za infuzije. No? V glavnem res je bilo noro in šele po ko je iztekla druga infuzija, je meni začel pri taki temperatur nekak začeti greti, prej smo se pa vsi tresli, ne, kde je, ne vem, minus 30 stopin, tako da. Ja, tudi Edmonton maraton svetovno sem tudi odstopil, ja, pač enostavno ni šlo, kadar ni šlo, nisem šel z glavo skozi, tako da. Je pa dejstvo, če je vtečeš veliko maratonov, je tudi možnost, da se kjer ga odstop. Tako je, no, se zadnje si jih vtekel, teko res veliko, no, tudi med rekreativci velja, ne, odstop je zadnja stvar, ampak mi to delamo zaradi drugih stvari, mi to delamo precej počasneje in tudi nam se primeri, da pač se kdaj ne izide, tako da je treba razumeti, se pravi, tudi tekače, ki imajo bistveno več v igri. Evo, prej sem ti rekel, urca pogovora bo minila, kot bi mignil, evo, urca je za nama, pa še lepo brskala sva, po tem, čemer se želiva pogovarjati. Nič ne de, imamo še nekaj zanimivih tem, spoštovanje in spoštovanje. Roman Kejžar je z mano človek, ki bi lahko o svoji karieri govoril ure in ure. Vi, če zdajle tečete, pa to poslušate. Evo, ni še konec treninga. Za vas imava z Romanom pripravljeni vsaj še ne pol ure matranja. Ja, vem, vroče, ja, vem, poletje, ampak jesenski maratoni se približujejo, tako da bo treba še majhen potrpeti. Z Romanom pa se zdajle prišla do tistega leta 2009, tvojega zadnjega svetovnega prvenstva, ki si ga pa, to ne bom nikoli pozabil, ti s prenosem gledal, cilj je bil pod Brandenburškimi vrati v Berlinu, perfektno si ga odtekel, tako dobro, da si potem šel v Ljubljano, ker so ti pa za zaključek karijere pripravili prav poseben dogodek in tam si potekel še bolje. No? Daj mi še ta dva dogodka malo piši, ki sta bila vendar le narazen samo, kaj pa vem, 2 meseca. Ja. Ja, res je, to svetovno prvenstvo v 2009 v Berlinu sem dosegel najboljši rezultat na največjih tekmovanjih. To se pravi okrog 2 ure 20 minut. Lahko rečem, da so bile najboljše pogoje, kar sem jih tudi na največjih tekmovanjih imel. To se pravi, na štartu je bilo, ne vem, 25 stopin, potem v cilju pa 30 ali pa malo čez 30 stopin. To je bilo še nekako, da se je dal, bom rekel, koliko toliko dober rezultat odteč. Ja, potem je pa menil še nekaj časa, tudi z organizatorjem Ljubljanskega maratona smo bili nekako, sem že malo razmišljal, da bi pač zaključil kariero in potem je tudi Jelo Ambrožič dal to pobudo, da bi pač jaz dal zaključil. Sem je naredil tak malo manjši zaključek,
Sem pa seveda še štartil na tem maratonu in ga tekel, ja, 2 ure 18 minut, pa še nekaj sekund in to je bilo pa že bliz norme, po 2 ure 18 je bila pa norma za naslednje leto za evropsko prvenstvo v maratonu, tako da zdaj, če bi še tekel po 2.18, bi mogel še podaljšati kariero, tako da sem... Da sem šel pa raj malo čez. Se pravi, namenoma si tistih par sekund spustil, da si rekel fan. Ne, ne bilo namenoma. No, sej, Roman Kejžar, maratonec, vrhunski tekač, profesionalec, se pravi, če znoč prilvi pa v drugo vlogo v trenerja, jaz se spomnim, mi smo bili pa na berlinskem maratonu leto pred tem in jaz sem takrat prvi slišal za Primoža Kobeta, ki je kot rekreativec v teku po 2 ure 30. Že leto pa pol kasneje je resno treniral pod taktirko trenerja Romana Kejžarja in se zelo fokusirano že pripravljal za olimpijsko obdobje oziroma za olimpijske igre, ki so bile dobri 2 leti oddaljene, ampak ti si očitno zavohal, da je to ene vrste tvoj naslednik, da je človek, ki ima talent in da lahko v dveh, samo v borih 2 letih iz teh rekreativnih vod pride na nivo vrhunskega tekača. Ja, Primož je pač kazal, kot že omenil, no, ta maraton v Berlinu, ki je tekel pod 2 ure 30, to je že en tak pokazatelj, da pač se to ne da kar tok teči, da je pač nekaj je. Potem je Primož nastopil še na maratonu v New Yorku, tam je pač bil malo razočaran, je tudi nekaj izbolo. Potem je pa en kolega dal kontakt od Primoža, po tem maratonu v New Yorku sem ga jaz pa poklical, pa je rekel, če mu lahko dam kakšen teden časa, jaz sem ga pač poklical, če bi začel trenirati pod mojim vodstvom, pa to tako, da pa nekako smo se pa res čez kakšen teden že slišal, pa se je pač odločil, da bi začel sodelovati. Jaz sem pa prejemo že to ne tako smača tudi, pa Robert Kotnik je tudi treniral. Se je pa, kar je pa bistvo tega, da se je pa takrat na Atletski zvezi pač vodil glihen projekt. Za leta 1990 je bilo evropsko prvenstvo pač evropsko prvenstvo v atletike v Barceloni in da je tudi pač Evropa, ki je nekako začutila, da maratoncev zmanjkuje, pač dala en pogoj, da ni potrebna norma, da se lahko tam nastopi in vsi te trije, Primož, Kosmač, Kotnik pa Daneja Grandovec so pač nastopili na tem maratonu, kaj me pa poj tudi malo odprl, sploh Primož je zelo spremljal maratonce, kako zgledajo in prišel do tega, da je še pretežak, da je treba v tej smeri delati in ja, pa je bila ta podpora zveze, tudi nekaj testira, nekaj priprav, niti ni bilo, ne vem, koliko sredstev vloženih. Pa smo imeli potem že za London olimpijske igre, Primož je dosegel A normo, Kosmač B normo, Žana je rep, ona je bila fenomen, nosem potegnil, ki je kot rekreativka v Ljubljani tekla maraton 2 ure 52, no njen brat Urban je pa pri meni treniral, pa sem ga že prej nagovarjal, nekak naj pride. Takrat, ki je pa to tekla, sem pa rekel, zdaj jo pa res moramo dobiti in potem je pač ena tekačica, ki je pri meni trenirala, Katja Juhart, jo nekak pripeljala v skupino in Žana je v 5 mesecih treninga, kot sem omenil, je tekla v Ljubljani 2 ure 52, potem pa 2 ure 39, kar je bila olimpijska norma in to je tudi pripeljalo na olimpijske igre. To je bila ena taka zgodba za film posnet. Ja, mislim, da s Klemnom Rojnikom, njenim možem, sem že imel podcast Žano, jo prav gotovo še načrtujem, ker ta zgodba, ja, kako prideš praktično iz košarkarskega grišča oziroma s pauze po košarki na cesto in čez 2 leti praktično na olimpijske igre je res fenomenalna. No, spravil si tisto leto 2012x2, rekel nekdanja rekreativca na olimpijske, svoj olimpijski moment je dočakal tudi takrat že 40-letni
Tone, ko sem mač potem v Riju, tisto je bilo tudi, tisto je bilo, Tone, tu smo tudi takrat vsi prvoščali, no, da, da mu je za piko na i, za vrhunec karijere, tudi to uspelo. Ja, tudi, tudi jaz sem Tone to zelo prvoščal, ne, on je pač imel B normo za London, sam je bilo pač, če ima nekdo A normo, kot je primeš imel, je pač sam jedne šova, ne, in tudi tist maraton v Lincu, ko so tekli, je to ne bil nekaj bolane, neustavno ni mogel teči, čeprav sta bila s Primožem ves čas, vemo, skup sta tudi trenirala vlik, ves čas sta bila konkurenta in nikoli se ni vedel, kdaj bo eden zmagal, kdaj drugi. No, to, kdaj jaz sem pripričan, da je tudi to ne bil takrat za A normo in če bi bil zdrav, oba sta bila tudi v Keniji na pripravah, da, bi, da obstaja možnost, da bi oba tekla normo in potem tudi oba šla na olimpijske igre. Tako da ja, to ne to res po lepo, da je pač prišel v Rio. No, ampak zanimivo, ne? Le kam bi šla recimo karijera Romana Kejžarja, če ne bi takrat potem, par let pred tem do tebe pristopil Primož Črnilec in te povabil ekipo Sandija Novaka, slepega tekača, najbrž nisi včetka vedel, kaj lahko pričakuješ, ampak potem sta postala praktično nerazdružljiv par in tudi z njim si potem potoval in na drug način doživel to olimpijsko, bom rekel, doživeti leta 2016 v Riju na paraolimpijskih igrah na maratonu. Ja, ta zgodba in pa povabilo Primoža Črnilca v to skupino je bil, kuri kar malo tako razmišljaš, kako bojo stvari potekali. Nisem imel nikoli nobene take izkušnje, kako je enega voditi, pa to pa, kot rečeno, ja, res, pač smo se usedli, naredili sestank, začeli zgodbo graditi, povedali so me par stvari, tako da Sandi, takrat je zmeraj dobra vola, pripravljen na trdo delo, vse je posvetil temu, temu in res je nam uspelo skoraj nemogoče, no, ka norma za paraolimpijske igre je bila 2 ure 42, to je bilo kar močna norma, no, skoraj realno, če pomisliš, ki je takrat Sandi bil, skoraj nedosegljivo, vendar smo res trdo delali v Berlinu, eno leto prej je nam zmanjkal kakšna minuta, minuta pa pol za malja, no in potem smo to ponovili še v Dubaju, ko lahko rečem, da je Sandijeva trasa za maratone res ravna, skoraj brez ovinkov, brez gledalcev, da on sliši informacije, tako da, da smo po zadnjo leta se kar nekajkrat vračali po te norme v Dubaj. V Dubaju sta bila recimo tudi lansko leto in takrat sta praktično dobila tudi olimpijsko normo za Tokijo, žal se za teh kvot potem ni šlo, a ne, spomnim pa se, da smo bili takrat s Primožem v kontaktu in se bili praktično zelo veseli, da je, da je, da je uspelo Sandiju pač še eno klukso takrat dobiti. Ja, ja lan smo bili na olimpijski, pač v Dubaju tudi, kaj blik za 3 sekunde ujel to normo, sam je Sandi že, kaj smo dol prišli, je bil bolano in imel vročino, tako da jaz sploh ne vem, koliko je on zalekel ta rezultat. No, v glavnem, bilo je glih za glih, je pa bilo. Norma je bila, on se je dobesedno zgrudil v cilj, padel je čez prvo celico med prvo in drugo in potem mi smo bili pripričani, da se Jura ustavila, pa smo ga nekak še čez drugo zalekel, se je, pač se je ustavil potem, tako da ja, res je bilo kar dramatično. Mi smo potem letos, glede na to, da so olimpijske igre bile predstavljene, računali, da ta maraton zboljšamo, ker sam je okrog 2 ure 50 bi pa še lahko tekel. Ne? Tam je bilo glih par sekund po 3 ure in smo se pripravljali za 4 maratone, pa je vse potem odpadlo. No? Tako da enostavno nismo mogli nastopiti na nobenem več maratonu in pač rezultat je bil tak, kad je in kvota je bila samo ena, ta metalec diska je pač kotiral malo više in so zbrali njega. No, Sandi je pred kratkim zaključil svojo bogato kariero, zadnjo so govorila, je rekel, zdaj pa tečem, končno samo še za dušo, ampak še vsem tečem, ne? Če zmeri je s tekom povezan, neobhodno. Nekaj mi pa moraš vjeti, Roman, to me je zmer zanimalo, pa govoril sem z fanti, z Urbanom, pa s Klemenom in tistimi, ki so tekli, Sandiju,
Slej, ko prej Sandi je postavil tako hiter, ti si tekel dolgo časa z njim, pa si potem tudi rekel, zato da maratonco, kot je Sandi, ki je na koncu tekel 2.39, spremljaš, moraš biti pripravljen, ne vem, vsaj 50 minut boljš, če bi hotel teči cel maraton. Zato je na teh večjih tekovanjih, preslepih tekačih dovoljeno tudi zamenjati pace oziroma spremljalca, to drži. Ja, tako je. Od samega začetka sem pač bil še toliko pripravljen pa to, da sem pač to lahko z lahkoto upravljal. Dejstvo je, da res moraš biti najmanj 10 minut boljš pripravljen. Enostavno, jaz se sabo ne smem nič ukvarjati. No, in moram pač, moje oči morajo gledati tam, kaj Sandi teče, to, kde vidim vse ovire, upozarjati na ovinke, spremljati uro, tako da to so vse te stvari in sem tudi že večkrat povedal, da so mi maratone v Candiju bistveno hitreje minevali kot moje, kljub temu, da so bile 40 minut, 20, 30 minut počasnejše. Ne? Tako da res je pač to hit menil, ko se pač ukvarjal sam s temi stvarmi. Ja, zdaj zadnje leto je pa, kot so menil, je možnost dveh zajcev. Nisem pač več tudi imel časa za tako pripravo. Ne? Zdaj vemo, da moraš delati glihto v družinske treninge, dost velike treninge, če ne je to riziko. Ne? Če pač jaz, da se z mano nekaj naredi, da me prime krč, enostavno Sandi ostane brez rezultata in tudi z tega stališča smo raj izbrali še enega spremljevalca, da je bilo vse bolj 100%. No, na vsak način ste izpeljali vse te tekme, velika tekmovanja, brezhibno, no, in svetovna prvenstva olimpijske igre, kar sem govoril s Sandijem, ima cel kup lepih spominov. No, vse to ni se zgodilo nič takega, kar bi lahko obžaloval. Ti si se potem v paraolimpijske zgodbe upel v celoti, zdaj si tam celo zaposlen, skrbiš za, bom rekel, strategijo, za treninge in tako naprej. Imaš, večkrat si ga že imel, Robija Kogovška, ki je, ba je izjemen talent in potencial, lahko kaj več od tem poveš, mogoče še v kom drugem, ali pa v celem programu. Ja, jaz sem s Sandijem res prišel v paraolimpijski komitej, nisem tam zaposlen, imam pa pogodbo z njimi, tako da pač delam in ja, hvala paraolimpijskemu komiteju, skozi njihno zgodbo sem prišel tudi v en projekt Evropski razvoj kadrov v športu, ker smo pač dve let imeli različna predavanja, se izobraževali in da to bili tudi plačani, tako da na atletski zvezi mi to niso mogli ponuditi, kljub temu, da sem imel naredil več maratoncev. No. Kakorkoli že, jaz sem se zdaj pokar v tem paraolimpijskem komiteju našel in tudi v tem obdobju, ki je pač to potekal, sem se jaz zadal en cilj, da poskušam dobiti še kakšnega dobrega atleta, s katerim bi potem delal naprej in sem res najdel, bom rekel, lahko enega mladega perspektivnega, Robi Kogovšek ima 20 let. Po enem letu treninga je v bistvu na 400 metrov napredoval za 9 sekund, dosegal že normo za letošnjo evropsko člansko prvenstvo. Sicer smo to dosegli malo prepozno, ker niti nismo računali, je bilo zelo malo tekem. Pa kljub temu in pokazatelj, da se dela dobro, tako da z Robijem so cilji še bistveno višji, kot so jih dosegli s Sandijem. Bravo, čestitke. Bomo to spremljali na vsak način novega tekača na paraolimpijski sceni. Tudi tebe, Roman, ta tekmovalni zanos pa v njema ni še čisto minila. Spomnim se najprej tistega maratona v Berlinu, 2014 smo bili gor z eno skupino, pa vem, da so mi tam fantje, ki so bili to po cilju rekli, pa Roman je parletu gladko po 2:30, takrat si bil še veliko časa po televiziji, menda, ker si veliko časa tekel s potem žensko zmagovalko, mislim, da je bila to Shalane Flanagan, če se ne motim. Imaš še to v nogah očitno, ker si lansko leto v intervju za Gorenjski glas dejal, evo, moj plan v letu 2020 je dobiti Radence Ljubljano, pa leta 2021 napada svetovni rekord nad 55 let.
Se pravi, še Roman Kejžar ima še v sebi tudi tekmovalni ogenj, še čuti, da mišice lahko obrne, da noge lahko zavrtijo, da lahko še nekaj vteče. Ja, po 20 letih trdega treninga sem res rabo, ne vem, 2 leta, da sem se psihično, bom rekel, spočil. Ne. Ni bilo treba umisliti vsak dan na 2 treninga in res sem se mogel psihično spočiti potem. Potem pa v bistvu to, ko nekaj delaš, ne vem, 20 let, počas pride spet kakšen dražljaj ideja. In jih ta maraton v Berlinu, no, to je bil na Atletski zvezi en projekt BMW Race to Berlin in takrat mi predsednik Gregor Benčina je bil takratni predsednik zveze, poklical, če tudi jaz šel, ne, med drugim vem, da je Jure Košir tekel na tem maratonu in še nekaj znanih osebnosti in me je on poklical, če tudi jaz šel še na ta maraton, pa je bilo glih 3 mesece časa, 3 mesece, kad pač ponovat rabimo za eno tako pripravo, sej se ni dal pač res dobro pripraviti, sem pa to zgodbo potrdil in pač ta želja to, kde ja. Sem se pripravil, prvo polovico sem tekel res skupino prvih žensk, tako da toliko zdaj po 20 letih že vem, kje kamere snimajo, tako da Bergant, ki je to komentiral, je pač to kar malo omenjal. Ja, sem pa videl, ne, jaz sem čutil, da pač je to malo prehitro, rekel sem se, do polovice grem, potem pa grem svojo zgodbo naprej, zdaj, če bi jaz pač malo počasneje vzel to zgodbo, sem prepričan, da bi tudi takrat tekel od 2.22 do 2.24. Potem, ko sem pa nekako spustil, sem poskušal uživati v tem maratonu, ni mi bilo tlele cilj 3-4 minute gor dola. Ne. Kljub temu pa ni bil toh slab rezultat, no, kljub. Tako da ja, pa mine spet kajšno leto, pa to, pa pride leto 2019, ne vem, ka najboljše Slovenc v Ljubljan teče 2:28, pa je bilo čisto, ne vem, decembra in družinsko kosilo, ker smo se večkrat tudi kaj pogovarjali o tem maratonu in sem se rekel, neč zdaj se pa jaz naslednjo leto pripravim, v Radencih je državno prvenstvo, pa tam zmagam, a ne, potem pa grem še v Ljubljano, ne vem, te ideje, sej večkrat kaj razmišljaš, pa se mi je potakrat v Ljubljan, imam cilj najboljši Slovenc biti, potem pa še v letu 2021, to mi je bila pa že nekak želja, doseči najboljši rezultat na svetu za pač mojo starost, 55 let. Ne. Tako da, potem pa še žena bila kar nekaj tih, to je dokaz, da se je strinjala. Ne. In, no in potem tist popolne smer, že res kar v tej smeri malo razmišljal, tudi otroci bili kar za to, da sploh zdaj v zadnjem obdobju, ki je bil tek res popularen, pa to, no, zvečer sem pa že klical enega sponzorja, je bila tudi že potrditev v glavnem, pa sem jaz začel kar resno v to zgodbo jeti. Ene novinar sem že malo omenil, so hotel že kar koji objavljati, pa to bi bilo tudi za medije zanimivo, pa sem rekel, ne, počakamo še, da ko bo to 100% potrjeno, naredim tiskovno konferenco v Sorici in bo takrat vse jasno, tako da ja, pa sem pač nekak tudi finančno zgodbo sestavil, rabo bi, ne vem, ne, 10.000 evrov za en leten projekt, bral sem 6.000 in potem nažalost nisem šel v to zgodbo, kar je pa plus tega, pa poj to, no, vemo, lansko leto se je začela ta korona, tako da jaz bi, ne vem, v januarju že začel s pripravami, pa bi potem itak vse padlo v vodo, tako da, ja, bilo je pa en tak notranji klic spet po nečem, po želji, po teh vrhunskih treningih, ne, jaz, če bi se pripravljal po delu, jaz bi naredil zgodbo vrhunsko, to, kad sem treniral vrhunsko, ne, in bi pač določene stvari dal na kraj, bi počakal 2 leta,
pa potem gremo spet naprej. Tako da ta želja po vseh teh treningih, po naporih, potem, ko vidiš telo v tej vrhunski formi, te občutke, ne, to je želja tega. Hočeš reči, da se počas že oziraš na svetovni rekord nad 60 let, pa odštevaš, pa rečeš, ok, 3 leta še počakam, pa začnem. Ja, ne vem, z leto v leto, postajaš bolj pameten. No? To misliš, zakaj mi tega treba. Tako da, ja, poskušam malo vzdržovati to svojo težo, čeprav vsako zima pa še ne 2 kile gre gor, no, tako da bomo videli, pustimo se presenetiti. Če prije kakšna dobra ponudba, zakaj pa ne, še kakšno zgodbo naredimo. Bravo, zakaj pa ne, no, če so te že rekel, maratonci s svojimi rezultati navdušali, da bi še sam poskusil, moče se bo še kdo kdaj. Verjamem, da bo še kakšen hec prišel, ampak poleg vrhunskih pore paraolimpijcev se ukvarjaš veliko tudi z rekreativci, veliko jih trenira pri tebi, enega poznam, recimo Jožeta Marolta, ki je za svojih 50+, odlično pripravljen, teče maraton po 3 urami, želel bi še več. Zdaj mi pa povej, nekateri rekreativci v Sloveniji so izjemno motivirani, pa potem kdaj na tekmi se tudi ne izide. Morda trenirajo preveč, morda imajo preveč drugih obveznosti, da bi se lahko fokusirali na tisti tek, moče hočejo preveč od sebe ali pač kaj drugega. Ja, je tako. No. Zdaj nekatere rekreativce tudi trenirajo preveč. Zdaj kot trener pač en del treninga že spremljaš, ne? Ni pa tlele sam trening, ne? Je še pomembno, kaj se dela dopoldne, popoldne prehrana, vse te stvari. Ne? Tako da veliko krat nekdo, ki dela malo bolj z občutkom, pa pač ga mogoče malo bremzaš nazaj, na konc lahko bolj uteče. Ne? Zdaj eden, ki pa res vse posveti temu vsej, so tudi napredki, so rezultate. Ne? Sam, če pa ni rezultata, je pa to razočaranje še bistveno večje. Ne? Tako da, ja, Jože Marolt, on je leto mlajši od men, energije, polno, sej dela enkrat tedensko, mislim, en trening na dan, je pa to še daleč od vrhunskega športa. Mogoče malo premalo, moči, vse se tudi vključuje, no, vendar dejstvo je, no, da tudi pri teh letih že rezultat po 3 ure je vrhunski. No. Je pa tako, eni mogoče so zamdeli tisto obdobje, ki bi res v teku lahko mrsi kaj več dosegla, ne, pa po 40. letu, če nekako prideš not v to, volja, želja je, sam vemo, koliko je leta naredijo svoje, regeneracija je počasnejša in se da še dosež dobre rezultate, ne pa take, kot če bi začel, ne vem, pri 25-ih, 30-ih. Pravi, če jaz pridem do tebe, pa rečem, Roman, daj mi napiš trening za maraton po 3 ure, mi prav gotovo ne uide, saj en trening na dan, pa kakšnih 100 km na teden. Ja, mislim, trening za 3 ure, jaz sem pred leti že predlagal organizatorju Ljubljanskega maratona, da bi naredil pač 3 skupine za različne rezultate treningov, za rezultat, ne vem, 2:40, 3 ure, 3:20, da bi pač se pripravljali po tem mojem programu, a ne, in da nekaj pač uloži Ljubljanski maraton, nekaj bi pa vsak posameznik, pa se potem ta ideja nažalost ne realizirala, bila bi pa siguren dobra in marsikdo bi pač v to skupino lahko prišel in dosegel, sem prepričan, rezultat zastavljen. Meniš, da se bo na atletski zvezi spet kaj premaknil v to smer, da bi se oblikovala recimo kakšna skupina, kot se je takrat sami kaj nakupil pod trenerjem Kejžarjem, ki so dosegali vrhunske rezultate, šli na olimpijske igre. Nekaj ste kasneje poskušali še z Dejanom Lenartom narediti, oblikovali se takrat tudi ekipe, takrat je bil, mislim, da Tokio tisti cilj, pa se potem tudi ni šlo. Večkrat mi slovenski tekači, tudi
povejo, potarnajo, da jim manjka ta skupinski trening, kjer bi en drugega gnal. Kakšno je pa tvoje mnenje o tem? Ja, ja, tista zgodba, no, ki si začela leta 89-90, je potem, namesto da bi se nadaljeval, pač ni bilo več sredstev in se je končala in je šel vsak svojo zgodbo naprej. Potem pa sem jaz, ne vem, kakšno leto, dve leto potem, imel spet eno željo narediti eno pomlajeno skupino maratonk in maratoncev in sem že kontaktiral in bil na sestanku z takratnim direktorjem Lukom Steinerjem. On je bil zainteresiran, načeloma smo se že zmenili, jaz sem predstavil imena. Smo pa potem čakali še sestanek s predsednikom Romanom Dobnikarjem, do katerega pa ni bilo potem zgleda interesa in tudi do tega sestanka ni prišlo. Sem se pa jaz potem še dobil z določenimi trenerji, ki so pač imeli te atleti, ki so bili vključeni, med drugim tudi z Dejanom Lenartom. Sva malo predebatirala, pa vam predlagal, zakaj ne bi mi dva to sama naredila, ker sem videl pač, da na zvezi ni bilo enega. Lej, problem je sponzor, ne? In on je pač takrat poj dobil enega sponzorja, ki bi v bistvu to zgodbo podprl in res smo na hitro ustanovili klub. Pet imen je bilo vključenih v to. Cilj je bil tri nastopi na olimpijskih igrah v Tokiju, tudi nastop že v Riju. Sploh Sonja Roman je bila pač v tistem trenutku najbolj vroča v železo, ona se je pač podala z teh malo krajših v maraton. No, pa se je ta zgodba kar na hit končala, Dejan in pa pač tist, ki je ta sredstva nekako odobril, je prišlo do enega konflikta in se je potem ta atletski klub uničil in smo šli spet vsak po svoje, tako da, nažalost. Nažalost, ja, poskusi so bili, upamo, da bo še kakšen, no, se pravim, morda je to tisto, kar bi dvignilo ta slovenski maraton še kakšno stopničko višji. Nekako, majco imaš že celo uro pa pol gledam Mizuno, ti si tekel v Mizunkah praktično so svojo kariero, ne moreva mi mene teme, ki imam tle pribeleženo, to so copati, to je tehnologija. Na en način so tudi copati pripomogli k, bom rekel, porastu ali pa rasti izboljševanju teh svetovnih rekordov, ki padajo v zadnji dve sezoni kot po tekočem traku. Spomnim se, da so bila nekaj let nazaj na eni pogovorni vdaji, sem da pri Igorju Juriču na nacionalki, kjer smo govorili, kdaj bo padel maraton po dvema urama, ti si bil dokaj skeptik, se rekel še dolgo, ne. Jaz sem bil večji optimist, no, vendarle se je to vsaj na ekshibiciji takrat na Dunaju zgodilo, Kipčoge je, čeprav pod neregularnim pogoji v teku, tis maraton pod dvema urama. Si moče zdaj spremenil mnenje, bo maraton pod dvema urama zdaj hitreje realiziran tudi na pravi tekmi in še mogoče ob tem, kaj meniš v pač tehnologiji copat, ki je zdaj vroča na trgu. No, mogoče, če grem ta prvo še malo nazaj, ko sem omenjal, ja, res je, jaz sem z Mizunom začel sodelovati že na mojih začetkih, no, takrat leta 89. No vem, kot bi vedel, da je to kopito za mojo nogo, ne, zdaj, da je copat vrhunski, da je to znamka, v katero se vlaga največ znanja in pač tudi dela se v tej smeri. Tako da, ja, sem bil kar nekaj časa na Mizunu, ne, glih celo kariero. Potem, ko se je pa ta ljubljanski maraton začel, je bil pa Nike tako močan, no, on je bil tudi glavni sponzor ljubljanskega maratona, da sem me takrat na vsak način hotel dobiti v to ekipo, tako da tam ne tri leta, okrog leta 2000, sem pač potem bil na Nike-u, čeprav moram poudariti, ta maraton v Torino sem tekel v Mizuno copatih, ki so bili res takrat tuni vrhunski. Men načeloma Nike je belozek copat in jaz imam malo širšo nogo in enostavno mi pač
ni odgovarjal. No. Tako da, ja, potem pa zadnjih 10-12 let sem pa spet bil na Mizuno in sem vesel, da pač lahko sodelujem tudi zdaj naprej, ko sem zaključil kariero s to firmo Sport Agent, katera je zastopnik za Mizuno, Merrell in Polar, to so tri svetovno vrhunske zgodbe, vsi tri brendi v svetovnem vrhu, no, tako da sem z tega stališča kar počaščen. Ja, kot sem pa omenjal ta maraton po 2 ure, res, jaz sem bil takrat kar malo skeptičen, ker sem se zavedal, da pač enkrat priješ do rezultata 2 ure, 2 minute, da je 2 minute toliko tečeš, ne vem, od 2.25 do 2.15, ne, to je razlika ogromna in tudi nisem še pričakoval to hitrega rezultata. Je pa dejstvo, da ja, kad sem omenjal, pač bom kar direkt s firmo, Nike je pač naredil copat s karbonsko ploščo, s tem copati je tudi Kipchoge tekel ta rezultat in zdaj vidimo, da vsi tekači, tudi če imajo drugega opremljevalca, tečejo v teh copatih. In zdaj tudi pred kratkem je prišla ven uradna analiza, ne, da copat pri pomoreh rezultatu minuta pa pol do 2 minute pri moških, pri ženskah pa celo več. Ne. Sej nekako je razumljivo, če maraton traja, ne vem, 2 ure, 20 minut, si pač toliko del časa in lahko toliko več pač pridobiš na tem. Tako da ja, tudi ta copat potem, če preštejemo minuta pa pol do 2 minute, smo pa že pod mejo 2 ur, kot je Kipchoge tekel na tem res izbranem teku, ki je bilo vse posvečeno tem. Tako da sem pa zdaj že bliže temu, da bojo pa tudi na kakšne uradne tekmi lahko tekli že bliz 2 ur ali pa pod 2 urama. Ne. Je pa tle pač en problem. Ne. Copate, ki so dovoljene na cest, niso pa dovoljene na atletskih stezah. To je dokaz, da je Mednarodna atletska zveza pokletnila pod težo Nike. Ne. Sej zavedamo se, Nike je eden največjih opremljevalcev ali pa sponzor večine atletov. Ne. In ta vložek Nike v atletiko je ogromen, tako da so pa nekako mogli dopustiti, da se copati lahko uporablja na cesti. Nekaj so jim pa pač dodali, da na atletskih stezah pa ne. Ne. Zdaj, v primeru, da bi pač to prepovedal tudi na cest, bi bil ta rezultat Kipchoge je še bolj vprašljiv. Je pa dejstvo, da se je pa tle zdaj odprla druga zgodba. Ne. Tle pa zdaj razvoj, bom rekel, vseh drugih blagovnih znamk. No, mogoče tudi to, jaz sem prepričan, če bi tak copat dala na trke na manjša firma, ki dela copate, da bi ga v trenutku prepovedal. No. Da je pač to, ne vem, kaj je tehnološki doping in zagotovo do tega ne prišlo, bo pa zdaj razvoj šel v tej smeri. Ne? In zdaj, ko smo glih pri Mizuno, vemo, da je Mizuno ne dela sam tudi copate, dela tudi proteze za noge iz karbonskih vlaken, palce za skok s palico. Mizuno je pa zdaj pač naredil karbonsko ploščo s steklenimi vlakni. Ne. Steklena vlakna so pa še bolj odzivna, tako da jaz zdaj z veseljem pričakujem ta nov stopat od Mizuna, da ga sprobam in potem bo mogoče kakšen moj cilj še lažje dosegljiv, če se ga bom zadal. To si zelo zvito povedal, zelo lepo si napovedal. Jaz mislim, da Roman, bomo o tvojih podvigih še poslušali tako drugač. Uro pa 3/4 se pogovarjava, super pogovor je bil tole. Čisto na koncu se dotakana še tega koronskega leta in pol. Slovenci smo nečin tekaški narod. Marsikomu, s katerim sem govoril v zadnjem letu pa pol, manjkajo ravno množične prireditve, ki so jih motivirali, da so se pripravili za njih in so laufali, tekali predvsem manj kot bi. Meniš, da se bo končno morda že letošnjo jesen ali pa saj na spomlad vrnila ta, rekel, stara realnost, da se bodo tekači lahko spet svobodno družili pa potem tudi pripravljali za ta večja tekmovanja? Ja, delno jaz mislim, da se bo to povrnilo. No. Zdaj, kot vidimo, kako se stvari dogaja, tisti, ki smo cepljeni ali pa ko bojo cepljeni, pač bojo imeli sigurno
te možnosti. No, to, kde jaz nekako letos računam, da ta rekreacija se počas vrača, med drugim tudi Ljubljanski maraton, je pa zagotovo, da bo še malo omejen v tej smeri, mogoče malo manj tujih tekačev, da gremo spet malo nazaj. Dejstvo pa je, da fino, da se stvari začnejo, res je veliko rekreativcev je zgubilo voljo, kljub temu, da vsak reče, da nateče za to, da tekmuje, vendar zdaj si točno pokazal, da je to cilj more biti, da veliko rekreativcev nima cilja, da noče kar toliko garati. To, kde ja, jaz predlagam rekreativci kar lepo zdaj po praznikih se spravite na noge in začnete trenirati. Letošnja priprava za Ljubljanski maraton mora biti malo daljša, če smo zdaj malo zabušavali to leto, tako da ja, se vidimo. Super, super popotnica, Roman. Ne bom te vprašal, kdaj boš napisal knjigo po svoji bogati karieri, ker očitno še ni čisto zaključena. To te bom vprašal naslednjič, ker imaš še toliko tem, ker sem jih pustil, pa se bo še kdaj pogovorila. Gledala bo obada olimpijski maraton. Se te mogoče povabili v kakšen studio spremljati prenos, komentirati? Ne še. ne še. To... Ne še. Vendar le to še leče, če si ja, dobro tedene. Mogoče glede knjige, zdaj, ker sem s tabo malo na vprašanje, ker sem je dal, ti toliko stvari veš, jaz sam knjigo nam pisal, jaz bi sam sedel tako, pa bi govoril, rabo bi pa enega, da bi pisal. Tako da ti že veliko stvari poznaš od mene, ker se bom odločil, ti pokličem. Ha, bravo! Roman, zdaj pa vrgo žogico meni nazaj. Odlično, to je lepo povedano. To bi bilo pa velik projekt, to bi bilo pa včast in fajn si to povedal, spravil si mi malo zadrego. Dejva pa čist za konc, Roman, prejem se ti zahvalen. Hvala za res čudovit pogovor, izjemno poglobljen, tudi zabaven. Jaz mislim, da za vsakega tekača, ki bo tole poslušal, informativen, čisto na koncu, pa ne bova sentimentalna in ti pocukrana. Vem, da ti znaš to lepo povedati. Povprečnemu rekreativcu, človeku, ki še morda ne teče, ali pa je začel teči, ali pa je izgubil motivacijo, ali pa se vrača. Zakaj teči? Zakaj se lotiti tega žlahtnega, rekel, športa, tega osnovnega gibanja? Zakaj ti tečeš, bom rekel, že celo svoje življenje in se vsak dan znova tudi motiviraš, ti je to v navdih, ti to osvetljuje življenje, ti ga dopolnjuje, ti je na način življenja. Dajte, telo je ustvarjeno za to, da se gibamo. Ne? In svoje veselje, svoj, bom rekel, te dobre občutke lahko dosežemo glih s temu. Tako da jaz predlagam večina, da se odpravijo, pa ni treba, da je to tek, lahko je kolo, lahko je plavanje. Naj poskrbijo za svoje telo, samo enkrat živimo. Čim dlje, če ga bomo nekako držali, ohranjali zdravega v kondiciji, čim bolje bo naše življenje kvalitetno. Tako da kaj ne rečem, jaz za sebe se poskušam še nekako boriti glih zaradi tega, ker so te občutki tako dobri. No. Enostavno, če se malo zopstimo, potem je vse stvari grejo slabše naprej. Ne. Zdaj, če smo pa mi v dobri formi, vse lažje rešujemo, je boljša energija, enostavno rečte, to delam za sebe in potrudite se in potem bo ta zadovoljstvo še večji. Kaj še dodati, Roman, čudovito, spoštovani in spoštovane, v 52. epizodi sem imel čast in veselje gostiti Romana Kejžarja, našo legendo. Roman, hvala ti za super pogovor. Hvala, Marko, tudi tep. Kar nekaj časa sva rabila, da sva nekaj sem jaz odlašal, pa se mi zdi, da sva v tem olimpijskem obdobju našla en tak prav termin, ki je mogoče še z tega stališča malo bolj zanimiv, tako da hvala ti, ki so ustrajal.
To se te vprašanja sem jaz že nekaj kar malo pozabil, ker sem pač zastavil, da sem tudi malo obudil te spomine, tako da hvala tudi tebi za povabilo. Z veseljem, jaz mislim, da si bodo to vsi pogledali in poslušali, preden si bodo gledali olimpijski program na stezi in potem na maratonu. Roman, pozdrav na Sorico, maham ti, ostani zagret za tek, se upam, da kmalu tudi v živo spet snideva. Hvala ti, srečno. Čau, vabljeni v Sorico. Vabljeni, čau, srečno. Čau, čau.